Danes bom pa prav izkoristil ta kičast dan, da se zapeljem s kolesom na najbolj severno točko Menorke. Po poti se bom pa ustavil in si ogledal še eno čudovito obalno mestece. Živijo, en prav lep kolesarski pozdrav. Čudovito vreme se je naredilo tukaj na Menorki. Imamo 18 stopinj Celzija, popolnoma brez oblačka, piha pa rahel severnik. Najprej se vam bi rad opravičil za fiasko v prejšnjem videu. Ne vem, kako sem si pomotoma nastavil kamero na 1080p. Poleg tega, da je bila slabša resolucija, je tudi slabša stabilizacija. Tako da hvala res vsem, ki ste kljub temu pogledali video. Upam, da se bom iz tega kaj naučil in da bo od zdaj naprej spet malo boljše. Figo sem se naučil. Zdaj, ko je že vse posneto, ko sem že nazaj na poti v apartma, sem pregledoval posnetke in ugotovil, da je stabilizacija spet izklopljena. Jaz ne vem, kaj je to. Verjetno bojo posnetki spet slabi. Mislim, da bom mogel začeti razmišljati o novi kameri. Saj ne rečem, če bi se mi to zgodilo nekje doma, ker lahko kadarkoli znova posnamem, ampak ne tle na Menorki, ko sem pričakoval, da bom res naredil lepe posnetke. Danes, kot rečeno, kolesarim na najbolj severno točko otoka Menorka. Po poti mislim, da se bom lahko ustavil še v enem lepem obalnem mestecu. Kogar zanima, kje se bom točno peljal, bom pa dal od spodaj v opis videa tudi link do moje Strave. Pot do tja in nazaj je dolga približno 70 km, glede na to, da ima nekaj čez 800 višincev, bom pa za njo porabil verjetno dobre 3 ure. Prejšnji teden sem imel tukaj na Menorki kar dogodivščine. Ne vem, če mi boste verjeli, če vam povem, da me je zeblo. Prejšnji četrtek je cel dan padal dež, temperatura pa ni šla čez 13 stopinj Celzija. Mislim, da je bil to tisti dan, ko je v Sloveniji zapadel sneg. Jaz pa samo v kratkih hlačah in kratkih srajcah. Edini dolg rokav, ki ga imam, je tista tekaška majčka, ki jo spomladi pri nas uporabljam za kolesarjenje. Še dobro, da se jo imel, če ne bi zmrznil. There is something wrong with my car. Potem sem imel v okvari še avto, kar neke lučke so se pržgale za servis, za ABS, za sklopko, ampak ni bilo problema, sem ga peljal nazaj v poslovalnico in so mi dali drugega. O vsem tem sem posnel tudi en poseben dopustniški video, ki bo objavljen zdaj to nedeljo, tako da vas vabim k ogledu. Prav tako sem že prejšnjo nedeljo objavil ene dopustniške utrinke, če še kdo ni videl, si lahko tudi pogleda. Moja današnja pot prvih 15 km ni bila kaj posebnega, sicer ne prometne ceste, ampak taka povprečna okolica, nič kaj takega, da vam bi lahko posebej pokazal. Tukaj na svoji poti bom pa zdaj dejansko izkoristil priliko in šel obiskat eno obalno mestece, baje, da je tak miren zalivček, različne restauracije, lepe hiške, tako da grem preveriti, pa še ustavil se bom za en postanek, pa da si dokupim nekaj vode. Že vidim, kako bo lepo, ker je vse tako urejeno, ta kolesarska steza, okolica urejena, super je. V tem lušnem mestecu si bom zdaj privoščil eno brezalkoholno pivo in pa dotočil vodo v svoje bidone. Aha, super. Zdaj sem pa prišel na ta polotok, ki štrli ven z Menorke najbolj na sever. Do skrajne točke imam slabih 7 km. Se pa takoj vidi, kako je drugačna pokrajina. Polotok je v glavnem nenaseljen, precej je živinoreje,
in pa različni nasadi. Tle bom mogel biti tudi pazljiv, ker je cesta na več mestih prekinjena s tistimi kovinskimi pregradami za živino. Mi je pa super všeč, ker je taka prazna cesta. Praktično edini avto, ki ga srečaš, je verjetno rentakar in kakšen turist, ki gre lih tako na severni konc. Po parih kilometrih vožnje se je polotok toliko zožil, da lahko že levo in desno vidiš morje. Okay. Sem se že ustrašil, da je zaprto, ampak tukaj vidim, da je zaradi živine potrebno zapirati vrata za sabo, tako da je vse ok. Vidim, da bo gor na koncu en malo vzpona, ampak bo pa tudi nagrada, ker je gor postavljen en lep svetilnik. Ta zaključni vzpon je dolg 1,6 km, na njem se pa dvigneš za 72 metrov, kar se pravi povprečje 4%. Vse je prav tak lušten vzponček, nič kaj napeto, lepo se peljem, pedalabile. Edino cesta je taka, precej valovita, tako da mi čisto skozi bremči ročica od zavore. Še 400 metrov pa bom na koncu, zdaj se pa že lepo vidi svetilnik. Evo, super, pa sem prišel na najsevernejšo točko Menorke. Zdaj grem sam še pogledati čez ta zid, kakšna globoka pečina je tle dol. Se ne vidi čez rob, ker je ograja za vsak slučaj postavljena malo bolj v notranjost, ampak je kar precej visoko, bi rekel nekje med 50 in 100 metri. Super, super, še en čudovit izlet je za mano, res sem se imel lepo, kakšno doživetje in še po svoje nekakšen dosežek. Drugač pa, če bi tako ocenil, dopust na Menorki mi je bil super, itak sem otok poznal že odprej, tako pri kolesaru sem ga pa zdaj prvič. Fajn je bilo, jutri imava že letalo, tako da se spet vračam domov v ustaljeno rutino. Jaz vam bim zaželil vsem srečno vožnjo, čim več lepih kilometrov. Hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!